včeraj gospod Pahor, mogoče malo šali, malo zares, vaš komentar, je rekel, da dvomi, da bo naslednji, njegov naslednik tako potrpežljiv, kot je on mislil ena te zdrave v koaliciji med Zaresom pa SD-em. Mogoče vaš komentar te opaske, da dvomi, da bo naslednik pri tem imel na vas tako potrpežljiv kot ona. Na to pripombo odgovarja praksa. Jaz sem vodil koalicijo, ki je edina v zgodovini samostojne Slovenije in Slovenija nasploh, ker prej koalicije ni bilo, niti volitev, niti demokracije, ki je zdržala 4 leta. Mi smo zaključili mandat z isto koalicijo, kot smo jo začeli, ne bilo potrebno veliko potrpežljivosti, veliko usklajevanj, veliko produktivnih dogovorov, da je bilo temu tako. Tudi tveganje, kadar je bilo to potrebno. Spomnite se, da smo ob nekih dvomih v koaliciji predlagali glasovanje o zaupnici leta 2007 in ga tudi dobili.